Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno. Ste to, kdo ste v resnici, sijete v vsem svojem sijaju, izražate to notranjo lepoto, ki jo imate v sebi, tudi navzven. Dragoceni ste, res ste dragoceni, izražate to svojo dragocenost tudi navzven, delite jo s svetom, ali res živite svoje pristno, srčno, srečno življenje, zdaj danes v tem dnevu. Pomembno je, da se povežete s svojim srcem. Pomembno je, da izražate svojo srčnost tudi navzven in da vedno več delate tega, kaj vas veseli. Ste lahko malo bolj srečni, kot ste bili včeraj. In kaka sprememba bo to dolgoročno v našem življenju, če bi se vsak dan odločili za malo več sreče, za malo več smeha, za malo več radosti, za malo več tega, kaj res radi delamo z vsem svojim srcem. Zdaj pa upam, da imate vi vašo kavico pripravljeno. Tako, vprašali bomo naše karte, tako vsak teden v bistvu. Ampak danes imam tako čudovito vprašanje. Najprej pa še vam moram to povedati, da še vedno delamo meditacijo v vikendih z Susan Cassandro ob 9. zjutraj v soboto in v nedeljo ob 6. popoldan. Mogoče bo zdaj postale bolj pogoste, je rekla. Definitivno vam jih priporočam, ker se mi zdi, da me to, ne se mi zdi, vem, čutim vsem svojim bitjem, da me to še bolj poveže s tem, kdo sem v resnici, z mojo srčnostjo, da si še bolj dovoljujem biti srečna. Zdaj pa še samo nekaj. Ali v srcu verjamete, da ste vredni, da ste ljubljeni, da ste ljubeči, da ste vredni vsega dobrega, da ste dovolj, da taki kot ste, da ste najlepši, da imate pravico, da izražate to svojo čarobnost, da imate pravico, da izražate to svojo notranjo lepoto, tudi navzven, da imate pravico, da zasijete v vsem svojem sijaju, da živite življenje, kot bi ga res radi živeli, ker tako kot imamo osnovna prepričanja, to se potem odraža v našem življenju. Jaz se še tega učim definitivno, ampak ko vnašam to bolj in bolj v svoje življenje, postaja vse okoli mene bolj čarobno, bolj mavrično, bolj se počutim, kot da sem res tu doma, kot da se tu odlično počutim. In definitivno, da mi pri tem pomagajo meditacije Susan Cassandro, definitivno vam jih priporočam, če še jih ne delate. No, zdaj pa gremo na naše karte in začeli bomo kar s temi. Gremo v Vortex. Čakajte, da vam pokažem. Torej, gremo v Vortex od Esther in Jerryja Hicksa so te karte in to so pa nauki Abrahama. Verjetno poznate vsi to knjigo, prosite in vam je dano. No, iz tega sistema razmišljanja izhajajo nauki Abrahama. In danes smo dobili tako čudovito karto, čakajte, da vam jo pokažem. Najprej pa, prej ko še vam pokažem, katero karto smo dobili danes, še vam bi rada nekaj povedala. V bistvu, kaj sem sploh vprašala? Torej, vprašala sem, kaj nam želi naše srce povedati? In dobili smo to čudovito karto. Vidite te roke, kot da na življenje nosi po rokah, kot da nas preseneča. Vedno znova in znova. In zdaj, da vam preberem. Life is supposed to be good for me. Torej, življenje naj bi bilo dobro zame. Zdaj pa v angleščini, potem pa še vam preberem v slovenščini. That is our strongest message to you. Life is supposed to be good for you. Do your best to find the best of the positive aspects that surround you. Look for things to appreciate, even if there aren't that many. Look for things to feel good about. Give your attention as best you can to the best things that are going on in your experience. With the determination to train yourself into the best feeling vibration that you can find right here and now. Prav navdušena sem, kakaj lepe odgovore dobimo. Torej, to je naše najmočnejše sporočilo vam. Življenje bi naj bilo dobro za vas. Naredite najboljše, da najdete okoli sebe
tisto, kar imate okoli sebe, da najdete najboljše v tem, da najdete vse pozitivne vidike v tem, kar vas okroža. Iščite stvari, ki jih cenite, tudi če jih ni tako veliko. Osredotočite se na tisto, kaj cenite. Iščite stvari in jih opažajte. Tiste stvari, ob katerih se dobro počutite. Posvečajte svojo pozornost po svojih najboljših sposobnostih. Najboljšim stvarem, ki grejo, ki so zdaj v tvojem izkušnjem. Čakaj, to je za malo preveč do besed. Torej, vse, kar se dogaja okoli vas, iščete tisto najboljše v vsem. Torej, svojo pozornost usmerjate na tisto, kar gre zdaj najboljše v vašem življenju. In z odločenostjo, da boste strenirali sebe v najboljše možno vibracijo, ki jo lahko najdete zdaj v tem trenutku. Torej, če povzamem svojimi besedami, življenje bi naj bilo dobro. In to je Abrahamovo najbolj močno sporočilo. In vse, kar nas obkroža, najdimo najboljše v tem, ker tako se bo naša vibracija še dvigovala. Bodimo pozorni na to, kaj cenimo. In svojo pozornost usmerjamo samo v tisto, kar je najbolj, ampak ne samo v tisto, ampak po svojih najboljših sposobnostih piše, v tisto, kar nam je že zdaj vrel, v tisto, ob čem se že zdaj počutimo dobro. In tako se bo naša vibracija dvigala više in više, točno zdaj in tukaj. In ko dvigamo našo vibracijo, potem privlačimo zares drugačne stvari v naše življenje. Zdaj pa je malo kavice. Potem pa imamo naše čudovite karte. Skrbimo zase z ljubeznijo od Cherry Richardson. Vprašala sem čisto enako. Torej, kako lahko, nekako lahko, v bistvu, kaj nam želi naše srce povedati? In dobili smo to karto, poglejte, izbira. Tako se mi zdi znano, ne vem, kar presenetlo je, da jo imamo. Torej, izbira. Ponovno pretehtajte obljubo. Poglejte, kako je lepki angel. Ponovno pretehtajte obljubo. Pravico imate, da se premislite. Torej, tu nam je srce res odgovorilo, je to sozvočil s tvojim srcem. Je ta obljuba v sozvočil s tem, kdo si v resnici. Pretehtaj to še enkrat, poslušaj svoje srce. Pravico imaš, da si je premisliš. Torej, izbira. Izbirajmo vsak dan tako, da bo res v skladu s tem, kdo smo v resnici, z našo notranjo lepoto, da izbiramo to, kar je res navdihujoče, kar nas res navdušuje, kar je res tisto, ko vemo, da je to naše. Zdaj pa gremo naprej na naše Osho Zen Tarot karte. In vprašala sem čisto isto, torej, kaj nam želi naše srce povedati. In dobili smo to čudovito karto. Vodstvo. Poglejte, mavrična karta je trojka in tukaj na tej sliki je tak čudoviti angel. Čakajte, da vam pokažem. Tu je tak čudoviti angel v vseh mavričnih barvah. In tukaj potem je ena taka lepa ženska, ki pa rahlo obrača obraz stran. Ne vem, to se verjetno ne vidi, ne, to verjetno ne bo izostrilo. Zato, ker kot da bi malo odlašala, kot da jo je malo strah.
Ampak jaz pa že obsijano z tem letom sijem in se že dotika tako z rokami tega mavričnega angela. Zdaj pa da vam preberem. Čakajte, da tam odložim. Torej, vodstvo mala arkana Maurice, fizični svet. Odgovor je pa tak dober, da sem ful, komaj čakam, da vam ga preberem, ful sem navdušen. Poiskati morate vodstvo, ker ne veste, da je vaš notranji vodnik skrit v vas samih. Poiskati morate notranjega vodnika, tisto, kar sam imenujem vaša priča, tako imenujem vašo darmo, tako imenujem vašega prirojenega budo. Prebuditi morate tega budo, pa vas bo življenje zasulo z blagoslovi, z blaženostjo. Vaše življenje bo postalo tako sijoče od dobrega, od božanskosti, da si tega niti zamisliti ne morete. Torej spet imamo, da bo vaše življenje bo postalo tako sijoče od dobrega. V bistvu smo že prej imeli pri Abrahamu. Vaše življenje bi naj bilo dobro. Skoraj tako je, kakor svetlobo. Vaša soba je temna. Zato le vnesite svetlobo vanjo. Celo drobcena sveča bo zadostovala, da bo izginila tema. In ko boste nekoč imeli svečo, boste vedeli, kje so vrata. Ne bo vam treba premišljevati, kje neki so vrata. Samo slepci premišljujejo, kje so vrata. Ljudje, ki vidijo in imajo na voljo svetlobo, ne premišljujejo. Ste že kdaj pomislili, kje neki so vrata? Preprosto vstanete in greste ven. Torej, tu je samo nekaj bistvenega. Torej, naj razmišljamo, kako se bo nekaj zgodilo. Torej, kje so naša vrata? Ampak se osredotočamo na to svetlobo, osredotočamo se na to, kaj si želimo in zakaj si želimo. Ne kako se bo to uresničilo. Ne iščimo vrat v temi, prižgimo to notranjo svetlobo. Torej, in ta naša notranja svetloba je, zakaj si nekaj želimo. In takoj, ko občutimo to vibracijo, zakaj si nekaj želimo, negujemo ta naš notranji ogen. Kot bi polagali polena, kot bi polagali nova sveža drva, ki so suha, ki dobro gorijo, na našo notranjo svetlobo. Torej, ne osredotočajte se na to, kako se bo nekaj zgodilo, ampak kaj si želite in zakaj si to želite. In vrata se bodo sama pokazala, ko bomo v tej svetlobi. Gremo naprej. Nikoli ne namenite niti ene same misli temu, kje so vrata. Ne začnite tipati po vratih in razbijati z glavo ob steno. Preprosto vidite, zato vas ne obide niti senca misli. Preprosto greste ven. Angelska figura z mavričnimi krili na karti zastopa vodnika, ki ga vsakdo izmed nas nosi v sebi. Kakor druga figura v ozadju, lahko včasih nekoliko omahujemo, ali bi zaupali temu vodniku, ko gre za nas same, saj smo močno vajeni sprejemati navodila iz zunanjega sveta na mesto od znotraj. Čakaj, to si že moram vsaj zraven narediti. Opala, pardon. Čakaj. Resnica vaše lastne, najglobje biti, vam poskuša pokazati, kam je treba prav zdaj. In ko se pojavi ta karta, pomeni, da lahko zaupate svojemu notranjemu vodstvu. Govori šepetaje in včasih lahko omahujemo, ker ne vemo, ali smo prav razumeli. Toda vodila so jasna. Ko boste sledili notranjemu vodniku, se boste počutili celovitejše, kakor če bi se pomikali navzven iz samega središča svoje biti. Če se mu prepustite, vas bo ta žarek ponesel natančno tja, kamor morate iti. Toliko pomembnih sporočil, tako zgoščeno v bistvu sporočilo, tako zgoščen odgovor,
Da, moram krma rokavice. Torej, gremo še enkrat skozi. Vprašali smo, kaj nam želi srce povedati. In dobili smo odgovor, da naš notranji vodnik je skrit v nas samih. Poiskati moramo našega notranjega vodnika, tisto, kar imenujemo naša notranja priča. Torej, tisto, kar se zaveda, kar je skozi tu v ozadju, kar je kot vedno prisotno zavedanje, ozaveščanje. Tako imenujemo vašo darmo. In kaj je vaša darma? To je vaše poslanstvo v življenju. To je tisto, zakaj ste prišli sem, zakaj ste ustvarjeni, da to tudi živite bolj in bolj. Tako imenujemo vašega prirojenega budo. Prebuditi morate tega budo, pa vas bo življenje zasulo z blagoslovi, z blaženostjo. Vaše življenje bo postalo tako sijoče od dobrega, od božanskosti, da si tega niti zamisliti ne morete. Torej, če se povežemo z našo notranjo budo, če se povežemo z našim notranjim vodnikom, bo naše življenje kar sijalo. Zasulo nas bo z blagoslovi. Mi bomo obliti, zasuti z blaženosti in vse bo kar sijoče od dobrega, od božanskosti. Skoraj tako je kot svetlobo. Torej, nesite več svetlobe v vaše življenje, karkoli vam to pomeni. Vem, da izhajate iz integritete, da nikomu ne bi naredili nič slabega. Torej, kaj lahko naredite, da vnesete več svetlobe, več sreče, več tega, kar res radi delate, svoje vsakdanje življenje? To je misija, ki se ji moramo bolj in bolj posvečati. Tako smo navajeni, ali pa jaz sem tako navajena, da kar slišim, jo pa malo še bomo potrpeli. Pa take stvari, ne, v bistvu, tudi če smo zdaj sredi tega, malo še bomo potrpeli. Zakaj pa ne bi šlo vse lahkotno? Zakaj pa ne bi našli nekaj, kar uživamo, kar, ne vem, sonce zunaj, ta čudovita drevesa zunaj, ki so obarvana s takimi lepimi barvami. Res, zasijte svoje življenje, svoj dan, zdaj, v tem trenutku, svetlobo. In tukaj piše, da bo celo drobcena sveča zadostovala, da bo izginila tema. In še to, ne razmišljajte o vratih, ampak preprosto negujte to svojo notranjo svetlobo in vrata se bodo sama pokazala in potem več ne razmišljamo o vratih, ne tipamo, kje so vrata, ne butamo z glavo ob zid, trmoglavo, ne, ampak ko imamo prižgano to notranjo svetlobo, kot smo rekli, ki jo prižgemo s tem, da delamo, kar ljubimo, da smo bolj srečni, da sledimo temu svojemu notranjemu vodstvu. Takrat, ko imamo prižgano tudi čisto majhno svečko, se vrata pokažejo. Ne rajmo razmišljati o vratih, ampak gremo samo proti njim. Torej, ne kako bomo nekaj dosegli, ampak kaj si želimo in zakaj si to želimo. To je na nek način prižiganje tudi naše notranje svetlobe. Kakor druga figura v ozadju, lahko včasih nekoliko omahujemo. Tukaj vam ne morem pokazati ta čudovit obraz. Ne vem, če se vidi, malo se vidi tukaj. V bistvu, kako se že drži z rokami za tega čudovitega, mavričnega angela, ampak vseeno še pa glavo rahlo stran obraša, kot da še malo odlaša, ne glede na to, da je že vsa obsita za to lepo, čudovito zeleno svetlobo. Torej, kakor druga figura v ozadju, lahko včasih nekoliko omahujemo. Tu sem se až čisto našla noter. Ali bi zaupali temu vodniku, ko gre za nas same? Saj smo močno vajeni sprejemati navodila iz zunanjega sveta namesto od znotraj. Resnica vaše lastne najgloblje biti vam poskuša pokazati, kam je treba prav zdaj. In ko se pojavi ta karta, pomeni, da lahko zaupate svojemu notranjemu vodstvu. Tu se mi zdi pomembno, da vas opozorim, ker imamo toliko, v bistvu smo kar kot tista spužva, ko vsrka vse iz zunanjega sveta.
Tako smo bombardirani s temi informacijami, s temi navodili, kaj bi mogli, kaj ne bi smeli, kaj bi lahko, kaj ni dovoljeno, kaj ni lepo, kaj je lepo, kaj se spodobi, kaj se ne spodobi. V bistvu imamo toliko tega že, kar kak bi to rekla, vgraviranega, vsajenega, vgrajenega v sebe, da sploh ne slišimo tega šepetanja našega notranjega glasa. Zato je pomembno, da se odklopimo stran od vsega tega hrupa ali pa od vse te, kak bi to rekli, ne umazanosti, ampak pač teh moten, ki nas zasipujejo znova in znova, ali pa kar so že v nas, v bistvu meni to res pomaga meditacija, pa tudi sprehodi v naravi, da se odstranimo stran od tega hrupa in se res lahko poglobimo vase, da se povežamo s svojim srcem, da sploh slišimo ta notranji glas, to je bistveno, res poslušamo svoj notranji glas. In zdaj, ko smo dobili to karto, ne samo, da poslušamo, zaupajmo temu našemu notranjemu vodstvu. Navajni smo, da iščemo rešitve zunaj nas. Navodila, močno smo vajni sprejemati navodila iz zunanjega sveta na mesto od znotraj. Zdaj pa to obrnimo. Zaupajmo svojemu notranjemu vodstvu. Navodila so jasno, torej naša vodila oziroma vodila našega vodnika so jasna. Ko boste sledili notranjemu vodniku, se boste počutili celovitejše, kakor če bi se pomikali navzven iz samega središča svoje biti. Torej ostanimo v središču svoje biti, povežemo se najprej s svojim srcem, ker tako je, ko smo pri sebi, jaz ne vem, kako se vi spravite v to energijo, da ste pri sebi. Meni tu definitivno pomaga pisanje, pomaga mi kopel, pomaga mi tudi, da grem na sprehod, pomaga mi meditacija, pomaga mi, da pišem svoj dnevnik hvaležnosti oziroma kaj cenim v svojem življenju, da si vzamem čas same, da imam čudovite rože okoli sebe. V bistvu, da se ne takoj vklopim na zunanje motnje, ampak da si res vzamem čas in da slišim to svoje notranje vodstvo. Če se mu prepustite, torej če se prepustite svojemu notranjemu vodstvu, vas bo ta žarek ponesel natančno tja, kamor morate iti. Definitivno negujte svojo svetlobo, negujte svojo pristnost, negujte svojo notranjo lepoto, ker bolj, ko imamo to prižgano v sebi, bolj na zunani svet ne bo vrgostira, torej delamo na sebi res. Bodimo z vsem srcem predani našemu ustvarjanju, naši radostni rasti, prižgimo to svetlobo, negujmo to, predajmo se temu, prepustimo se tej negi našega notranjega žara, naše nenotranje svetlobe. In če že prižgemo tako malo plamen, kot je samo plamen na svečki, bomo spravili temo iz našega življenja. Torej bo tema sama izginila. Takoj, ko prižgemo luč, tema izgine. Zdaj pa malo kavice. Čas je. Tako, zdaj pa gremo na naše zadnje karte. Torej, zdravljenje z angeli. In vprašala sem, kaj nam želi naše srce povedati. In dobila sem tako karto, moram vam povedati danes, da sem presenečena nad vsemi odgovori, ki smo jih dobili. In tako sem bila še bolj presenečena, ko sem dobila to karto. Ampak definitivno zaupam v odgovore našega srca. Torej, vidite, kaj piše študi. Poglejte, kako lepa slika. V bistvu je, kot da bi Mavrica prihajala naprej, kot da potegnemo najboljše naprej v našo prihodnost, ampak tudi zdaj v naše življenje. Taka čudovita angelska krila so v sredi oblakov. Sonce vzhaja, tako lepo sije z to milino. Ampak to je kot jutranje sonce, ni še tisto sonce, ko bi močno pripekalo. Torej, še študiramo, še se učimo, da bo naše sonce zažarelo še bolj. In poglejte, kakva zanimiva tema. Pri Ošu smo imeli, da moramo prižgati svojo notranjo svetlobo. In zdaj, ko imamo prižgano našo notranjo svetlobo, jo krepimo, da bo še bolj in bolj svetla. To pa dosežemo tako, da študiramo, kak so se lepo
naše karte povezale danes. Zdaj pa da vam preberem. Torej, študij. Čakaj, da moram malo. Torej, študij. Zdravljenje z angeli Doren Mirček. Prav zdaj ste vpleteni v učenje in študiranje. Res je. Vaši angeli vas vodijo, da si vzamete čas za branje, poslušanje, s tem pa tudi za rast. Ta karta samo potrjuje, da je zdaj za vas pomemben čas, ko se lahko naučite novih veščin. Mogoče ste začutili, da bi se radi vpisali v kakšen tečaj. Karta pa vam samo potrjuje, da ste na pravi poti. Če pa že obiskujete šolo, vas angeli prosijo, naj nadaljujete s šolanjem. Včasih, ko smo v obdobju učenja v svojem življenju, bi radi preverili svoje na novo pridobljeno znanje. Namesto, da bi nadaljevali z učenjem, bi radi uporabili tisto, kar smo se naučili, a vse ob svojem času. Ta karta vas opozarja, naj se tega ne lotite nemudoma. Raje uživajte v procesu učenja, v rasti, ki spremlja izkustva izobraževanja. Lahko bolj uživamo, če se zavedamo, da se moramo osredotočiti na vsak trenutek, tukaj in zdaj. Definitivno, da sem se našla tukaj in tu študij ni mišljen samo kot šola, ampak tudi kakšne delavnice, tudi te duhovne delavnice. Susan Ashley ima zdaj čudovite delavnice in res tam skupaj radostno rastemo. In tukaj mi angeli odgovarjajo, naj se še bolj poglobim v to študiranje, naj se še bolj poglobim v učenje. Ja, veliko sem se že naučila, ampak še je čas za učenje, sicer pa kdaj pa ni čas za učenje. Ker definitivno, ko pridemo na neko stopnjo, se potem, kot da nas nekaj vleče, vsaj meni se zdi tako, da me nekaj vleče potem naprej. In spet so nove informacije in spet je nekaj novega. Torej, nenehno rastemo, nenehno se širimo. Torej, spet je čas, oziroma čas je, da se še bolj poglabljamo. In zakaj se ne bi še bolj poglabljali v našo radostno rast? Zakaj se ne bi še bolj poglabljali v negovanje svoje notranje svetlobe, v negovanje svojega notranjega tega zaklada? Čudoviti smo, točno taki, kot smo, dragoceni smo, ampak definitivno razvijamo to še naprej. Torej, vse ob pravem času. Zanimivo, angeli nam torej pravijo, kako lahko bolj poslušamo svoje srce, da se še bolj učimo, da še bolj radostno rastemo in da tudi uživamo v tem procesu radostne rasti. Potem nam je Osho s tem čudovitim angelom vodstvo rekel, da v bistvu naj se povežemo s svojim notranjim vodstvom, naj zaupamo svojim odgovorom, naj se bolj, ko da iščemo navodila in rešitve zunaj nas, bodimo bolj v svojem centru, osredotočamo se na svoj center, bodimo v centru in tu znotraj sebe iščemo odgovore, ker jih res imamo v sebi. In naše življenje, ko prebudimo tega našega notranjega budo, to naše notranje vodstvo nas bo zasipalo z blagoslovi, nas bo zasipalo s sijajem. In potem smo imeli še karte, gremo v vorteks. Tu pa je bilo v bistvu, da naše življenje naj bi bilo dobro, zares. Torej, sploh ni opcija, da bi bilo slabo. Torej, naše življenje že v osnovi, vsem začetku naj bi bilo dobro. Torej, kaj cenimo? Najdimo v vsem nekaj dobrega. Torej, osredotočimo se na pozitivne vidike vsega okoli nas in še več dobrega. Nas bo zasipalo v tem čudovitem življenju. Definitivno sem hvaležna angelom in vodnikom in Ošo za te čudovite odgovore. Tako, moje drage, moji dragi, želim vam čudovit dan. Sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Sledite svojemu srcu, delajte še več tega, kar vas res veseli. Bodite v tej radosti, bodite v tem navdušenju, bodite v radostni rasti in uživajte v tem. In res izjemen, čudovit, pristen, srčen dan in poslušajte svoje srce. Bodite v centru danes, zdaj, v tem trenutku. Lep, čudovit dan. Adijo. Čau.